Živjo vsi ljubitelji kuškov in naših štirih nožnih kosmatincev. Danes bi vam rada s Kajem v telem vlogu povedala pet stvari, ki so zelo pomembne, če se odpravljate s kuški v hribe. In da ne bomo dolgo vezali, dajmo kar začeti. Prva stvar je izbira samega terena, se pravi, pri tem govorimo, da ne izbiramo samo skalnata področja, da niso kakšni klini, skratka, da ni preveč agresiven za tačke, ampak da zberete kaj takega prijetnega travnatega, mogoče kak makadam. In to že pripelje do druge stvari, ki je, da so področja precej senčna, sploh v poletnem času, oziroma, če so zelo sončna, odprta, tako kot tele planine, da se sem odpravite v bolj dopoldanskem, zgodnih jutranjih urah mogoče, da vam ni preveč vroče. Tretja stvar je sama voda ob poti. Vemo, da so pri nas čudovita jezera in v vseh se ne smemo namakati, tako da preverite, v katerih se kuški lahko skupajo in ohladijo, sicer pa zraven preverite tudi, če so kakšni tolmunčki, kakšni izviri, potoki, kjer se lahko kuški dobro osvežijo. Če tega ni, imejte sabo vodo samo za njih, zato ker Sky, ki je dehidriran, ima še potem velike težave skozi cel dan. Četrta stvar je, kaj se dogaja z živalmi na tistem področju, se pravi, če hodite po kakih planinah, če so živali na paši trenutno, je potrebno imeti kuške na vrvicah. Isto velja za naše nacionalne parke, tam morajo biti kuški obvezno na vrvicah, da ne jagajo divjih živali po nepotrebnem. In pa peta stvar, poskrbite, da je njihova prehrana v redu, da niso preveč obremenjeni samo prehrano, mogoče jim dati zvečer en kvaliteten obrok in potem zjutraj pred samo turo ne in potem ponovno ob povratku. Seveda imate lahko zraven kakšne priboljške, kakšno nagrado, ampak ne pretiravati s hrano v teh poletnih dneh, zato ker jih še dodatno energetsko obremeni. Upoštevajte teh pet stvari in bo vašemu kušku zaradi tega ful bolj fleten. Vi boste z njim preživeli ogromno enih minut, ur v hribih in predvsem se boste imeli vsi skupaj zelo fajn, ker jaz mislim, da tele štiri nožni prijatelji prinašajo v družino ogromen enega vesela. Se vidimo naslednjič!